predstava MIG21, migracijsko interdisciplinarno gibanje, ki smo jo pripravili v Kibli in postavili na treh lokacijah, poleg Kible še Art Kit in Kibla Portal, kjer je tudi osrednji oziroma največji del te razstave. Nekje zajema preko 50 umetnic in umetnikov ter preko 120 del. Povabili smo umetnike in umetnice domala z vseh kontinentov in jih pod temo premikanja, gibanja oziroma migracij povezali v neko enovito umetniško izjavo. Torej, MIG21, kjer sva se kuratorja torej nekako odločila, da zajameva najprej čisto vse medije, ki jih danes umetniki uporabljajo, torej od klasičnega medija do novih medijev in tako imenovane intermedije, plus tudi sva se nekako odločila, da zajameva migracijo v vseh možnih pomenih. To pomeni, če bi se danes zemlja ustavila, bi v bistvu vsi pomrli, ne? In je migracija kot miganje narave, kot notranje miganje, kot čustveno miganje, kot vizionarsko miganje, v glavnem vse, kar se premika, je bil nekakšen koncept celotne razstave. Tako sva pač zbirala umetniška dela bolj na temo torej samih umetniških del, ne toliko umetnikov. Seveda pa smo zraven tudi povabili nekatere umetnike, ki pa so recimo predvsem v Sloveniji, ki so tudi, tako bi rekla, migranti, ki so v bistvu primigrirali v času, torej, da so se vpisali v Slovenijo na akademijo. To sta recimo primer Mirsad Begić, Jakov Brdar in pa tudi ne nazadnje Zora Stančić. Torej, umetniki, ki so rojeni v Bosni, tam zgojeni in v času naše Jugoslavije, seveda, je bila Slovenija nekako bolj odprta in so prišli k nam na akademijo. Tukaj so torej ostali in danes v bistvu so tretirani kot najbolj priznani slovenski umetniki. Glede na to, da tudi so vse umetnice in umetniki veliko mobilni in potujejo v glavnem zaradi svojega dela, pa tudi seveda po razstavah, kot so prišli tudi vsi tuji umetniki in umetnice v Maribor, je gibanje, premikanje, migracija v bistvu inherentno umetnosti že od pradavnine. Ampak, da ne bi mogoče mistificirali premikanje in gibanje, ki je pač tema te razstave zgolj na umetnost, vemo, da je to neločljivi del vsega živega in tudi pač pod narekovaj rečeno neživega. Tako od naše notranjosti, ker se nenehno premika bodi si naša kri po žilah, bodi si srce, bodi si drugi organi oziroma nevroni preko možganskih sinaps, se tudi premika oziroma vrti naša zemlja na več načinov in enako je seveda sončni sistemom in celotnim vesoljem. Skratka, gibanje, premikanje, migracije je sinonim za življenje. Če se to ustavi, umremo. In zato se nam tudi zdi, da je bilo treba ravno z neko umetniško metodo, z neko tudi humanistično izjavo preseči tiste misli in dejanja, ki nas želijo ustaviti oziroma zapreti, saj to na nek način pomeni destrukcijo oziroma kliče po samomorilstvu. Torej, v našem konceptu razstave je bilo tudi, da odgovarjamo z humanistično noto, odgovarjamo na politično vprašanje.
To je dejansko pomeni to, da je v bistvu migracija danes zelo aktualna tema, ker se je pač zgodila pred kratkim. Medtem, ko se to dogaja ves čas okrog nas, ne da bi se mi tega sploh zavedali. Torej, umetnik je tisti, ki najbolje odgovori na določen čas. Namreč na razstavi so torej vsi umetniki še živeči, razen mlade Nastilinoviča, ki je letos umrl, in umetnik je vedno odraz družbe. To pomeni tudi, če je pravi umetnik, ne, da na njega mediji ne vplivajo, torej niso medijsko podkovani in dejansko izhajajo iz sebe. Tako zajemamo torej razstavo 40 let nazaj, začnemo v bistvu v 70-ih z Mladenom Stilinovičem in Panika, to je najstarejša videoprodukcija, pol recimo umetniško delo, ki je zelo pomembno za naše slovensko okolje, je recimo Stojan Kerbler fotograf z serijo Haložani. Torej tudi Haložani, da so lahko šli, da so lahko preživeli, so dejansko morali migrirati ne samo v mesto, ampak celo v Nemčijo. In v tej seriji Haložanov se na fotografija recimo tudi opazi, da so fotografirani v glavnem otroci in pa stari starši. To pomeni, da so starši morali od doma in seveda prinaša dobrine tudi v Haloze, da so tak. Tako da je migracija pač nujno potrebna za preživetje, za obstoj, za umetnost pa nasploh. Namreč vsak umetnik tudi, da lahko ustvarja, da dobiva nove ideje, nove poglede in tak naprej, ponavadi migrira. To pomeni, da ali gre študirati za kako leto, ali gre na kakšno rezidenco, ali gre na kakšno kolonijo in umetnik neprestano tudi zanj, da ostane v toku z časom, pa če to tudi del njegove, bom rekla, službe. Izbor del, ki je trajal nekje pol leta, zajema tako kronološko, kot tudi metjejsko oziroma tehnično in seveda medijsko različne pristope k umetnosti. Pri tem nam je bilo eno od vodil seveda predstaviti čim širšo paleto vseh teh umetniških asociacij ali pa umetniških povezav, ki se tičejo gibanja, premikanja migracij in obenem tudi združiti vse te plati gibanja, premikanja, ki so seveda tako neločljiv del človekovega ustvarjanja, kot tudi narave. Omenim naj, da smo izbirali tako slikarska, kot tudi novomedijska dela, videodela, kipe, skulpture oziroma inštalacije, ki delujejo in zajemajo iz različnih parametrov narave, življenja, dela, razmišljanja. Tako gre za potovanje zvoka, za seveda potovanje slike, za našo recepcijo in percepcijo, za to, kar se dogaja v naši notranjosti, kot tudi odraža nek, mislim, da širši, mogoče celo globalen pogled na svet. Zato smo tudi povezovali neko, recimo, tehnicistično realnost, kjer sledimo lahko interaktivnemu gibanju robotov do problematiziranja, recimo, nadzornih sistemov kot takih, do tega, kaj se zgodi v nekem obrnenem svetu in tudi nakazali, kam vodi, recimo, neka tehnološka inovacija, ki se lahko izkoristi tudi v umetniške namene pri spremljanju premikanja ljudi. Ravno ker je to spremljanje in premikanje ljudi jasno naša lastnost že od samih začetkov, skratka pred 20, 25 milijoni in potem naprej, ko smo pač se začeli premikati po celotni zemlji in tudi bolj ali manj naselili, so tudi ta umetniška dela
izraža svoj vrstno kronologijo od te pradavnine za nekimi neposrednimi aluzijami, potem do nekih mitoloških idej in seveda del do recimo čisto enih osebnih gibanj in premikanj, ki tudi pomenijo odhod na drugi svet, recimo kot najintimnejše pač gibanje človekovo je seveda odhod lahko tudi v onostranstvo, do recimo povsem nekih zgodovinsko osnovanih figur, ki tukaj recimo znotraj razstave funkcionirajo, mislim, da izredno povezano in tudi da koherentno. V samem časovnem obdobju pa smo namenoma seveda se odločili obdržati sodobnost in to, kar pač pomeni sodobna umetnost v neki naši sodobni realnosti in predstavljamo dela začenši z letom 1971 do pač povsem aktualnih produkcij, ki so premierno tudi prikazane na tem razstavišču in na drugih razstaviščih pomeni leto 2016. Tako pomeni, da smo zaobjeli 45 let sodobne umetnosti, skratka približno eno generacijo, ki je po eni strani se pričela zavedati tega, kaj tudi pomenijo idejna in ideološka gibanja, kaj pomenijo recimo koraki najprej v nek evropski, potem pa tudi v globalni planetarni svet, kaj pomenijo mešanja umetnikov, umetnic in njihovih idej in v bistvu sodelovanja na nekih širših elementih, ki se tiče recimo same ustvarjalnosti in seveda medsebojnega vplivanja, do tega, kakšen je recimo lahko en utopični ali pa tudi distopični pogled tako na sedanjost, kot mogoče tudi vizija za prihodnost. Tako smo v tem nekje kontekstu se seveda dotaknili vojne v Jugoslaviji in tudi recimo ene sedanje ne tako ljube situacije, ki smo priča in se recimo za nekatere ljudi še prav nesrečno odvija. V okviru celotnega mednarodnega in interdisciplinarnega gibanja v 21. stoletju, kot je pač podnaslov razstave, smo umestili tudi nove produkcije, ki se tičejo seveda intermedijskih inštalacij in performancov. Teh 8 novih produkcij, skratka del, ki bodo tukaj oziroma so premierno predstavljena in jih je 8, tudi umestili v naš festival Kiblix. To je festival, ki smo ga začeli leta 2002 v Kibli kot neke vrste Linux festival, ki se je kasneje prelevil v odprtokodni festival oziroma festival od odprtokodne umetnosti, medtem ko se je na to nadaljeval še bolj odprto, da smo rekli festival odprte umetnosti, do tega, da je zdaj to neke vrste produkcija intermedijskih umetniških del slovenskih umetnic in umetnikov in seveda tudi tujih povabljenih gostov in gosti ter tudi njihovega sodelovanja. Intermedijska umetnost je v bistvu to, kar je že Leonardo da Vinci delal v 15. stoletju, torej gre za skup združevanje umetnosti, znanosti in tehnologije. Pomeni, da umetnik kot vsak, torej ki je odraz časa, eksperimentira tudi na področju sodobnih medijev.
Tak da v sklopu te razstave, kot smo že rekli, smo želeli zaobjeti čisto vse medije, ki jih danes umetniki uporabljajo. Tak da Kiblik se pa prav torej kot festival predstavlja samo to intermedijsko produkcijo. Zakaj je to pomembno? Enostavno zato, ker je danes torej tehnologija zelo, zelo napredna, v bistvu tak napredna, da je skoraj da več ne moremo slediti in je ta Kiblik festival povezan tudi z izobraževalnim delom. To pomeni, da imamo tukaj razne delavnice, od robotike do videa, do 3D printa, do raznih kompleksnih delavnic, ki jih tudi nekateri umetniki izvajajo za delavničarje. Namreč želeli bi, da se ta tehnologija torej odpre oči do tega, ker bo tega vedno več in je tehnologija dejansko neizogibna in je treba pač danes otroke naučiti pravilne uporabe ali pa bomo rekli kreativne uporabe tehnologije. Tako so se nekoč v bistvu bali prvega avta in je danes pač nekaj, kar ne more živeti brez njega. Tako je postal to recimo telefon in tako ta tehnologija seveda vedno znova in znova se razvija in mi jo bomo morali nekako torej ne se jo bati, ampak jo obvladovati in predvsem to, da jo uporabljamo torej za izobraževalni namen, za kreativni namen, tudi recimo računalniške igrice so lahko izobraževalni del. Recimo, če gledamo čisto primer kakšnega, ko danes otroci radi torej strelajo recimo, ne, ampak pri tem lahko vemo, da je tehnologija se že tako močno razvila pri teh igricah, da tudi če on, ne vem, napada in strela določeno ozemlje, ima pa zraven geografijo. Torej, nauči se lahko odlične geografije ali pa glavnem takih tematik je ogromno, torej tudi računalniške igrice so usmerjene v izobraževalno dejavnost. V tem svetu, v medsebojno povezanem in globalnem, je problematično, če ne celo nesmiselno, izločati nekaj zgolj zaradi medija, ki je drugače zastavljen, uporabljen, predstavljen in tako dalje. Saj smo prepričani, da je to formalizem, ki ga umetnost kot izrazita vsebina, pa tudi koncept, jasno postavljen v nek kontekst, prehaja. Umetnost je namreč tista, ki tudi združuje, povezuje, odkriva in razkriva. In tako kot je lahko eno aktualno intermedijsko delo pogojeno pa z vso sodobno tehnologijo, in na drugi strani bodi si lahko ali ena slika ali en kip, seveda tudi povzročena z neko povsem sodobno idejo in z nekim recimo stvarjalnim principom, ki je lahko, če se spustimo pač v neke druge sfere, tudi izrazito materialna oziroma materialistična.